turistična kmetija Korošec. Za vse, ki želijo pobegniti od vsakdanjih skrbi, se naužiti miru in lepot narave. Kmetija s ponudbo za zdravo življenje. V kraju Ljubija pri Mozirju. Turistična kmetija Korošec. V njihovih apartmajih, saunah, džakuziju, masažah, kozmetičnem salonu zagotovo najdete trenutke miru, sprostitve in ugodja. Turistična kmetija, apartmaji in wellness center Korošec. 0353111122. 0353111122. Korošec. Novo na turistični kmetiji Korošec. Luksuzni apartma Luna v bio leseni hiši iz hlodov s vodno posteljo in kaminom. Turistična kmetija Korošec.